Torej, če se nam na kratko predstavite, kdo ste, iz kje prihajate in kaj prinašate? Smo skauti iz Novega mesta, smo Gorjanski medvedje. V to vašo hišo prinašamo luč miru iz Betlehema, prinaša mir vsem ljudem. Kako je pravzaprav prišlo do te akcije? Zakaj pravzaprav ta akcija sploh poteka? Ta akcija je namenjena ravno zato, da prinašamo mir. Začela se je pa v Avstriji na televizijski hiši ORF, ko so na mesto darilc otrokom delili ta plamen in potem se je to razširilo naprej. V Novo mesto je plamen prišel zdaj 11-tič, torej 11. leto zaporedoma. Podajamo ga vsem mimoidočim na stojnici, na glavnem trgu. Potem bili smo že v vojašnici, na policiji, v Krki, potem na občini, v domu starejših občanov, v varstveno-delovnem centru, pa tudi pri mašah smo delili, v nedeljskih mašah. Pa tako želimo, da ta mir dobijo vsi ljudje, da bojo mirni, sploh zdaj, ko so take razmere v naši državi. In to vaše raznašanje luči ima tudi dobrodelni značaj. Za koga so namenjeni letošnji prispevki? Akcija je vse slovenska, to pomeni, da sodelujemo vsi skauti. Denar bo namenjen varni hiši in pa dečku iz Dobrega polja, ki ima anomalijo nog že od rojstva in mu bomo pomagali kupiti protezo za noge. Hvala lepa in vse dobro. Hvala tudi vam. Skauti prinašamo luč miru iz Betlehema, letošnja poslanica pa se glasi: Odkar sem, želim svetiti vsem ljudem, tudi tebi. Moja svetloba te objema, toplota greje. Ti je lepo ob meni? Se počutiš domače? Da? Ne smeš me ohranjati le zase. Ne morem in nočem biti dragocena samo tebi. Če ti je z menoj prijetno, navduši zame še koga. Kakor sem pokazala pot tebi, jo želim pokazati mnogim. Kakor si me sprejel ti, želim, da me sprejme vsak človek. Naredi korak naprej, podaj me še komu. Potrudi se. Na svetu sem, da svetim za vse.